Tele teme se nismo naredili zato, da bi nas postrašilo ali pa nekak, ampak to, da vas malo izoliramo od vsega tega dnevnega dogajanja, ker to, kar boste zdaj gledali, je domneva, no, za vas, ki ste v nekem svojem drugem svetu, predvsej drug svet, pa bom lahko zahenjce tako se opredim, namreč na tem dva imam že internetno stran Temporary Unavailable piše, ne, stok sem dobil nek čudaški mail, ki je vam jaz eno pošto, da nekdo od mene zahteva nek denar, pa nekdo odkleno mojo stran. No tako, ne, jaz sem rekel, si ta sem malo šali, pa ne bi se resno ga imal, tako da zdaj imam za tega blokirano. Kakorkoli že, stvari, ki jih boste videli, stvari, ki jih počnem, so drastično drugačne od tega vašega sveta. V tem mojem svetu nekakšne napake niso tako preproste, recimo, kot pri vam. Po drugi strani pa ta svet, nekaj boste videli, lepo. Ne, tisto, kar nekje znotraj sebe veste, da je to ono, kakor ta pravo bo rekel. Ne, ker vsi smo nekako bili nekoč otroci, vsi smo nekoč radi poslušali, ne, škržate, kako veter po sprekah vije, da sound, nekako to pač recimo, da nekje znotraj se je vemo, pa pač počas pozapimo. Osebno pa poskrbim, da nekako vi, kot recimo moji prijatelji, goste tega ne pozabite, in nekako se odživim tudi sam tako dvojno življenje. En del je tako vastavil, drug pa kot pač vi v tem našem svetu. Četletja ali pa za lov, ne, je nam nekje v, rečemo, 90-ih začel dogajati kot športna igračka, kot športno orodje. Zdaj skupaj s tistimi, s kimi od nekoč mi nemamo kaj dosti razne oblike kajaka ali pa imamo. Ker vsi tudi oni res so lovili za preživetje, ampak jaz sem med njimi v Englandiji kar večkrat,